Ob letošnjem svetovnem dnevu preprečevanja samomora in duševnega zdravja so na Centru za socialno delo Dolenjska in Bela krajina v sodelovanju z Novomeško enoto Nacionalnega inštituta za javno zdravje gostili regijski posvet z medresorskim sodelovanjem do boljšega duševnega zdravja. Gre za zelo pereč zdravstveni in družbeni izziv, pri katerem brez sodelovanja ne bo šlo, so se strinjali udeleženci. Ozaveščanje in krepitev duševnega zdravja sta v zadnjih letih deležna vse več pozornosti. Pozitivne korake smo naredili v zdravstvu, šolstvu, sociali in drugod. A ostaja še veliko izzivov, pri čemer sta bistva na medresorsko povezovanje in sodelovanje, so podarili na srečanju. Po eni strani s tem tudi sebi olajšamo delo, ko delamo z ljudmi, predvsem pa gre tukaj za to, da ljudem omogočimo hitrejšo, boljšo obravnavo. Se pravi, točno to, kar ste omenila. S tem, kar se povezujemo, lahko ogromno nadoknadimo in pospešimo tudi stvari. Ena sama inštitucija tega ne more izvesti v celoti. Duševno zdravje se, kot vemo, začne že pri vzgoji, šolstvu, dobi odraščanja, delovnem okolju in absolutno vpliva na delovanje in produktivnost osebe tekom celega življenja. Nacionalni inštitut za javno zdravje je na področju duševnega zdravja predvsem v preventivni vlogi. Med drugim so izpostavili nacionalni program Mira, ki prednostno zajema različna področja. Po eni strani so to je mreža služb, po drugi strani tudi ustrezno izobraževanje kadra, potem se ukvarja tudi z alkoholno, samomorilno problematiko, ki je v našem prostoru zelo prisotna. Duševno stanje prebivalstva v jugovzhodni regiji je zaskrbljujoče, smo slišali na posvetu. Jugovzhodna regija ima veliko potreb na področju duševnega zdravja. Številne med njimi niso naslovljene na ustrezen način. Dostop do pomoči bi moral biti tukaj, tako kot drugje, čim bolj neposreden, brez čakanja, posebej za otroke in mladostnike, pa tudi za starejše. Z vsemi skupinami ljudi na področju duševnega zdravja delajo tudi na Centru za socialno delo. Tukaj se vključim, kadar me psihiatrična bolnišnica obvesti, da je nekdo na zdravljenju oziroma da zaključuje zdravljenje in potrebuje to podporo celostno pri urejanju razno raznih stvari v življenju na področju ali stanovanjske problematike, ali glede zaposlitve, vključitve v skupnost. Potrebe so velike, kadra na tem področju bistveno primankuje, a se trudijo po svojih močeh, je povedala Irena Kralj. S področjem duševnega zdravja se srečujemo na čisto vseh področjih dela na centru. Tudi na transferjih, na področju mladostnikov, varstva odraslih in varstva koristi otrok in družine. Največji izziv ta hip je delo z mladostniki, ki se soočajo z vse večjimi stiskami, je dodala. Zato je pri pomoči njim ključno sodelovanje različnih ustanov.